Dragi Bojan, že dvakrat si me zvlekel iz postelje ob 8 zjutraj, da pogledam ta tvoj www požar report, vendar zaenkrat še vedno odštevaš in odštevaš in odštevaš čas, ko boš štartal s temi svojimi zadevami na spletu. Ne vem, koliko časa me boš lahko še tako vlekel in zbujal ob 7:30, 8 zjutraj, da bom končno dočakal to, da vidim, zakaj za Boga sediš na miški z odvezanimi vezalkami, ki jih sploh nimaš. Ali to pomeni, da morda tudi te tvoje predrage spletne miške, ki bo surfala po tvoji strani, sploh ne bo.